Lepo pozdravljeni, moje ime je Andrej Pjerjevec, sem redni profesor glasbene matice. Primarno učim tale inštrument, ki je za mano, oziroma tolkala na splošno, že kar nekaj let, oziroma celo desetletje, pa se veliko ukvarjam z električno baskitaro. Tako da danes govorimo o električni baskitari, ki je vsestranski instrument. Seveda služi za tisto lepilo, kot rečemo dostikrat med tukali, bobni in harmonijo. Bas kitara se znajde nekje vmes, igra harmonijo, igra note, večinoma bas note. A tudi zelo ritmičen inštrument, saj more sodelovati dobro z ritem sekcijo oziroma z bobni ali tukali. Bas že nekaj let postaja vsestranski inštrument, na njega se praktično da zaigrati skoraj vse. Lahko na njega igramo tudi različne melodije. Na njega lahko zaigramo tudi akorde, zakaj pa ne? In tudi različne arpeggiote. Tako da, če se vam inštrument zdi zanimiv, predlagam, da pokličete v eno izmed tajništev glasbene matice in se naročite za ali poskusno lekcijo ali za direktno lekcije električne bas kitare. Hvala lepa.